Društvo Grom. Spoštovane gledalke in gledalci, prav lepo pozdravljeni v osrednji informativni oddaji televizije AS v dogodkih. Pred kamero smo tokrat povabili Zdenka Rajnarja, predsednika Društva bolnikov po možganski kapi Grom in kluba bolnikov s cerebrovaskularno boleznijo Murska Sobota, ki nam je predstavil delovanje omenjenih klubov. Lepo zdrav, cenjene gledalke in gledalci. V našem studiu danes gostimo posebnega gosta, predsednika kluba bolnikov s cerebrovaskularno boleznijo v Murski Soboti. To je Zdenko Rajnar. Zdenko, lepo zdrav. Pozdravljeni. Nekatere naše oddaje že tečejo o možganski kapi, posledicah in seveda dogodkih. Zdaj pa me zanima, vi v vašem klubu Murski Soboti seveda združujete te ljudi, se pravi, tisti so lahko člani tega kluba, ki so to zahrbtno težko bolezen preživeli, se pravi možgansko kap, in morda na kak način se lahko novi vključijo in kdo se lahko vključi v vaš klub? Ja, mi, vam povem po pravici, prav želimo, da se vključijo bolniki po možganski kapi. Ampak odvisno je od človeka, odvisno je od starosti, nekateri padajo veliko depresijo. In v tej depresiji sploh niso pripravljeni se vključevati v družbo. Ampak v tem je naš cilj, da bolnike po možganski kapi vključimo v družbo, da se ne vidijo zapostavljeni, da so oni enako vredni ostalim. Zato, ker vem sam po sebi, ker sem tudi bolnik po možganski kapi in vem sam po sebi, kako je težko nekaj takega narediti, ampak če padeš tisto depresijo, to je problem celo pri starejših, ker oni ne verjamejo ne v terapije, ne v zdravnike, praktično oni se predajo v usodo in to je najslabše. Ne? Sodeč iz povedanega, Zdenko, je najtežje napraviti prvi korak. Ne? Tako. To je pri večini takšnih zadev, da premagaš tisto barijero, stigmo tudi, da si malce drugačen sedaj, ampak življenje teče naprej. In pri vas, v vašem klubu, se potem združujete enako misleči, podobni, enakemu, drug drugemu, kaj ne, Zdenko? In to je tisto, kar potem dviguje tudi nivo življenja. V klubu vam pomagajo tudi delovni terapevti, fizioterapevti. Zagotovo samo korist, ne pa, da razmišljaš nekje sam doma, zakaj se je to zgodilo ravno meni. Tako, mi imamo vsak prvi ponedeljek v mesecu srečanje, razen julija in avgusta, ko so dopusti, imamo srečanje, se družimo, ampak vam povem po resnici, na teh druženjih je pa najmanj govora o boleznih. Pravilno. Vse ostalo se pogovarjamo, ampak najmanj je pa govora o možganski kapi in pa o bolezni. Mi se pogovarjamo, kaj je kdo delal tiste mesece ali pa tisti teden ali pa kaj jaz vem, ampak najmanj je pogovora o bolezni. In pa načrti za naprej, kdaj bomo imeli terapije. Vam povem, tale korona, ko je zdaj bila, je bila za naše člane najhujša. Pa ne samo za, nekateri so tudi preboleli, nekateri huje, nekateri manj, ampak najhujša je bila zaradi tega, ker ni bilo druženja, ker so ljudje pogrešali to druženje med sabo, da se vidimo. Samo v tem je bil največji problem. Ne? In ljudje želijo, da se vidimo, pa da gremo na terapije, katero se zahvaljujem bolnišnici Murska Sobota, terapevtki Metki Vlaj in pa Domenu Gutmanu, ki z nami delajo, tako da res, komaj čakamo, da se spet srečamo, pa da nekaj delamo, pa imamo dogovore, da bomo začeli zdaj zunaj, ker znotraj se pač ne more v bolnišnici, bomo pa zjutraj zunaj delali v parku.
Zdenko, ko govorimo o klubu, ne, kasneje še bova v društvo, ampak najprej, da tule pri klubu, kako se pravzaprav klub financira? Odkud vam sredstva, na kakšen način, da funkcionirate, da delujete, ker vemo, vsak neko društvo, klub potrebuje neka zagonska sredstva, nek denar, da posluje, da lahko svojim članom, predvsem vašim članom, omogoča neke stvari, ki si jih drugače mogoče niti ne morejo privoščiti. No, kot klub, klub je sicer bil ustanovljen 2008 na pobudo 3-4 članov. Je bilo to ustanovljeno in to je, klubi so združeni v združenje. Tako da kot klub ni registriran v Murski Soboti, ampak so vsi klubi registrirani pod združenje v Ljubljane. Ne? In financira praktično združenje. Zdaj pa, če je, recimo, da se pogovorimo o financiranju, mi, na primer, lahko donatorska sredstva pa te stvari podamo na, na občino ali pa na kakšne firme ali SP-je, ampak ta denar potem gre v Ljubljano na združenje in če ga rabiš, navedeš, zakaj ga rabiš. Ne? In potem združenje tisto plača za tistega, mislim, združenje financira z tistega, kaj, koliko si ti. Je pa, glede tega je tudi članarina, ne? Sicer je po moje, kaj dobimo združenja, skromna, tisti 10 evrov letno, s tem, da nam združenje krije izlete, ali mislim, ta druženja klub klubu, pa vse slovenske izlete, pa potem je še pohod ob žici, imamo posebej, pa tudi tiste stroške nam krijejo, pa še dobimo malico, pa te stvari. Pa tako da jaz pravim, glede tega klub, člani klubov moramo pač, bi morali pač skrbeti, da neke donatorsko sredstvo grejo na združenje. Samo je pa problem, ker vse posod dobimo negativne odgovore, pa to v smislu, vse gre v Ljubljano. Zdenko, eno vprašanje še, imate vi kakšne svoje klubske prostore oziroma kjer prihajate skupaj, kjer se družite? Tu bi se pa moral zahvaliti domu starejših Rakičan, ker od same ustanovitve kluba smo v domu starejših Rakičan in to zastonj. In res sa pohvala njim, pa direktorju in vsem tam, zaposlenim, ker nikoli, jaz sem predsednik tega kluba zdaj že 13. leto, nikoli ni bilo nobenega problema, res nam ustreže na vseh, vseh mogočih načinih, karkoli želi. Govorila sva sedaj o klubu, ste še pa predsednik društva, Zdenko Rajnar, društva Grom, mislim, da se imenuje Murska Sobota, pravzaprav združuje iste ljudi. Tako. Združuje ljudi, ki so preboleli možgansko kap, ampak so v društvu. Kaj to pomeni? Društvo je verjetno, če ste prej dejali, klub registriran v Ljubljani, društvo pa registrirano v Murski Soboti, ne? Tako. In verjetno tudi ga občina kot taka sofinancira. Društvo financirajo praktično vse občine v Pomurju, odkot imamo člane. Tam se mi, ko imajo razpise, se mi pravilno razpise in potem, koliko katera občina da, koliko da, hvala. Zdenko, če so isti ljudje v društvu pa v klubu, se srečujete dvakrat? Ne, srečujemo se pa enkrat. Srečujete pa se enkrat, ampak je pač to povezano, prepleteno. Včasih je kakšna stvar preko društva, ki ga naredite oziroma opravite, včasih preko kluba. Mi smo naredili društvo
v tem konceptu, da omogočimo bolnikom še več terapij. Nekaj dobimo terapij preko združenja, ki ga imamo v bolnišnici, ostale terapije pa imamo v Radencih, ki se jim tudi v tem imenu zahvaljujem, zdravilišču Radenci, ker nam po nižji ceni dajo, pa tudi tam imamo terapije ene in druge v vode in brez vode, pa tako. In se jim prav presrčno zahvaljujem, ker nam stopijo vedno nasproti, pa nam pomagajo. Zdenko, nisem, morda bi trebalo na začetki vprašati, koliko članov je včlanjeni v klubu in koliko v društvo, približno ista številka, ali pa tisti, ki so v klubu, so v društvu, ne? Dobro, da tako vzamemo, nas je 77. 77, tu sta dve sedmice, srečna dve številka, ne? Da, tu so, vzamemo, so bolniki in pa tudi svojci, ker avtomatski pomagajo in se del teh zgodb. Tako, tako. Zagotovo dobro, ne bova šla, morda bi koga druga mogla vprašati, je pa teh bolnikov seveda v deželi, ob Murju, po Murju, veliko več, ampak to je tista peščica, kot ste rekli, ali pa tisti manjši del, ki so pripravljeni storiti korak, priti do društva, priti do kluba, se vključevati v društveno, v družabno življenje in kjer jim tudi nudite terapije in jim pomagate. Torej bi veljalo verjetno povabilo tistim, ki nas gledajo, morda se naj ogledajo, da lepo se prosim, naj vključijo. Da zaključijo. Lepo prosim, da zaključijo, zato ker mislim, jaz tako mislim, pa tudi večina nas, ki smo vključeni, da se vsak tiste ga odriva stran, ja kaj bo si pa drugi misel, kakšen sem pa jaz. Vsi smo enaki, pri nas smo vsi enaki. Eden ga je zapustila, noga ga ne oboga, drugega roka ne oboga, tretji ima tisto, on ima tisto. 100 ljudi, 100 različnih primerov, posledic. Sto, tako da lepo vabe, nobenega ne ignoriramo, nobenemu ne očitamo, ti si tak, ti si one. Vsi smo enaki, ampak vsak ima svoje posledice. Zdenko Rajnar, kot predsednik kluba bolnikov cerebrovaskularno bolezni Murska Sobota in društva Grom Murska Sobota, vam, vašim kolegom, kolegicam, članicam, veliko energije, veliko dobre volje, ki jo lahko prenesete tudi seveda na druge, ki morda še kolebajo. Ali pa ne vedo, ali bi se vključili v vaše društvo. Vse dobro, društvo in klubov v prihodnje. Vam cenjene gledalke in gledalci, ki ste spremljali tale pogovor z Zdenkom Rajnarjem, pa morda že tale pogovor namigne tudi na to, da seveda v društvo so veseli vsakega prispevka, vsakše donacije, vsakše pokroviteljske geste, ki jo lahko izkažete tako, da jih tudi najdete na spletu ali pridete do njih, se povežete na kakršenkoli način in pomagate bolnikom, ki so preživeli možgansko kap. Do prihodnje oddaje, bodite zdravi in veliko dobrega želim. Srečno! Spoštovane gledalke in gledalci, toliko smo vam pripravili danes. Do naslednjih dogodkov, nasvidenje!